Naš dom je star 15 let. To je eno obdobje, ki je za nekoga dosti, za nekoga manj. Vendar, če za tiste, ki se nekaj izraven, tudi sam sem imel priložnost vse spremljati stvari, pa nekoliko pomagati, veste, da je bilo zelo pomembno, da je takrat vsa občinska oblast državna. Vsi skupaj smo stopili na eno stran, na drugi stran pa smo dali dejstvo, da doma nimamo. In ko smo združili moči, je takrat dom tudi nastal. Zato smo tudi povabili tudi gospoda Mirka, Franca Ljul, tudi aktiven, marsikdo. Skratka, zgraditi samo objekt je gotovo bilo premalo. Potem je bilo potrebno ta objekt napolniti vsebino. In pri tej vsebini ste sodelovali večina danes zaposlenih, tudi pristopni gospod Bisonko, ki sem danes prijel za odgovorilo. In seveda stanovalci, ki ste bili tisti, ki ste pravilno artikulirali zahteve, kako pa naj bom deluje. Kako sem sam imel v tem obdobju priložnost spoznati, ta dom je dejansko postal ne samo nadomestek doma, pač pa tudi dom. Za veliko večino stanovalcev je to pravi dom. In to je naše vodilo tudi za naprej. Zato je pa pomembno, da se koncepti dela starejšimi razvijajo. Pomembno je, da se take institucije, take stavbe odpirajo v skupnost, da se povezujejo, da se tudi tistim, ki danes živijo doma, omogoči, da pridejo mogoče na dnevne aktivnosti, da se jih začenje doma kosilo, da se pripravijo določena srečanja, tudi za tiste, ki se nojo doma. Na koncu koncev, sama gradnja in potem bivanje vas tukaj v tem domu ni bilo samo to, ampak je bilo večletno, lahko rečem desetletno prizadevanje Ljutomera, da do takega doma tudi pridemo. Hvala Bogu, uspelo vam je dodatno še zgraditi enoto, ki jo imate tudi proti vas. Da pa ne bi jaz bil govorec v srednike, to so bili pa drugi, bom jaz rekel takole na koncu. Spoštovani, želim vam predvsem prijetno bivanje v tem domu, obiliti so prijetnih klepetov, prijaznih besed, praznovanja pa na vašega jubileja. Želim pa vam, da smo v 7. decembru, obilo zdravja v novem, prihajajočem letu 2017. Danes se prijetno družite in imejte se lepo. V tej priložnosti pa bi želel direktorju podeliti darilo, knjižno darilo, ki ga direktor naj odloži nekje v vašem kotičku, da bodo lahko tudi stanovalci, stanovalke, ki niso več rojstno mladi, mogoče kaj lepega, pa bolj konkretnega, pogledali v te knjigi, ki pa seveda marsikateri podatek tudi skriva. Imejte se lepo. Vendar lahko povem, da danes domovi oči smo domovi, v poslovnem smislu besede, ampak smo centri za starejše, ki izvajamo tudi mnoge druge stvari. Kot je prej povedala državna sekretarka, je tudi prav, da se rotiramo na vzven, v lokalno skupnost. In kot je tudi pravilno ugotovil direktor, moramo združevati te storitve v nacionalnem smislu, kajti to bo pomenilo tudi veliko dostopnejše storitve za uporabnike in tudi veliko cenejše storitve. Vse pa s skupnim ciljem, da bi dom postal nekogaršnji dom, topel, prijazen, ker bi se vsak, ki je vpet v tukajšnje življenje, čutil sprejet in varen. Vsako praznovanje pa je poleg veselja tudi priložnost za izmenjavo izkušenj, za pregled prehojene poti ter skrbno načrtovanje prihodnih prizadevanj za uresničevanje svojega poslanstva. Pot je tlakovana z dejanji nekdanjih in sedanjih delavcev. Vselej skupnim ciljem, da bi stanovalci čim bolj aktivno sodelovali v raznolikih aktivnostih
ki naj bi jih zagotavljale občutek domačega okolja, da prispevale k ohranjanju njihovega psihičnega in čustvenega blagostanja. Pri tlakovanju v tej poti delavci nikoli niso bili in niso sami, kajte z roko v roki z njimi stopajo stanovalci in njihovi svojci. Veliko oporo na tej skupni poti nudijo tudi zunanji sodelavci, prostovoljci, otroci, dijaki in študentje, ki aktivno sodelujejo pri izvajanju različnih aktivnosti in dejavnosti in na ta način krepijo utrip domskega življenja in medgeneracijske povezanosti stanovalcev s okoljem. Še tisočkrat me premakne.